Čeka, lijep pozdrav sam skupaj. Eno, tu ste se izvršili u dvorani. Tema je bila koalicijska pogajanja za stališči oziroma sklepi, da bo sestavljeno predsednik stranke. Na osnovi teh stališč ne sprašujemo naprej, ker to bo stališče popolnoma jasno. Prosim. Ja, vsem lep pozdrav. Kot veste, smo danes imeli sejo izvršnega odbora. Nastala je nova situacija. Kot veste, včeraj državljanska lista Gregorja Viranta se odločila, da ne bo sodelovala v tako imenovani levosredinski vladi. Kljub temu, da smo se prejšen teden ves čas dokaj dobro pogajali, tudi glede koalicijske pogodbe in tudi glede razreza, koliko ministrov pripada kakšni stranki. Moram reči, kar se tiče koalicijske pogodbe, da je stranka Desus zadovoljna. Mi smo uspeli vnesti v to pogodbo vse tisto, kar stranko Desus zanima. Gre predvsem za to, da smo uspeli doseči, da v letu 2013 pokojnine ne bi spadale v morebiten intervencijski zakon za leto 2013, ker menimo, če intervencijski zakon zaustavi rast plač, potem ni nobene potrebe, da zamrznimo pokojnine, ker če plače narastejo, potem tudi pokojnine narastejo. Potem glede pokojninske reforme smo sprejeli kompromisni predlog usklajevanja pokojnin 60% z rastjo plač in 40% z rastjo življenjskih stroškov, tako da v tem delu smo tudi usklajeni in sprejeli smo tudi stališče, da je potrebno preprečiti predčasno upokojevanje, ki je posledica zlorabe. Gre za to, da pač nekateri kljub temu, da bi lahko naprej delali, se predčasno upokojijo in na takšen način obremenujejo po nepotrebnem pokojninsko blagajno namesto, da bi še nekaj prispevali. Potem uspeli smo tudi s četrtim dohodninskim razredom. Vi veste, da stranka Desus je ves čas zagovarjala, da je potrebno bolj obremeniti tiste, ki imajo visoke plače, gre za tiste plače, ne vem, nad 7.000 evrov neto, ker menimo, da je prav, če nekdo prejema takšno plačo, da je bolj obremenjen kot tako imenovani srednji sloj, ki sedaj zajet v tretjem dohodninskem razredu. Potem uspeli smo v koalicijsko pogodbo tudi vnesti, da se subvencionira pripravništvo za tiste poklice, ki so v gospodarstvu deficitarni. To je glede vsebine. Seveda v zdravstvu tudi, kot veste, zagovarjamo pač to javno zdravstvo. Kar se tiče delitve ministerskih mest, pri tem je tudi vsebovano mesto predsednika državnega zbora, pa je po izračunu, ki je matematičen, prišlo, da stranki Desus pripadata dve ministerski mesti. Sedaj z odhodom državljanske liste Gregorja Viranta bo seveda, če bo mandatar uspel jutri doseči potrebno število glasov, bo verjetno tudi ta razrez drugačen. Kar se tiče jutrišnjega dne, lahko povem, da je sklep izvršnega odbora, da naj poslanska skupina stranke Desus podpre mandatarja Zorana Jankovića, čeprav vemo, da v tem trenutku nima potrebnih glasov. Jaz lahko tudi povem, da danes jutri sem se z njim srečal, to verjetno ste obveščeni, in sem ga vprašal, če imate potrebne 46 glasov, nekak mi je namignil, da ne bi imel te glasove. Mi smo rekli, da če jih nima, da bi bilo državnotvorno, da vrne mandatarstvo, če jih pa ima, je pa tako vse v redu, ker potem očitno bo potrjen kot mandatar.
Toliko, kar se tiče teh zadev. Moram pa reči, da izvršni odbor je tudi razpravljal o primeru, če mandatar Zoran Janković ne dobi potrebno število glasov. V tem primeru izvršen odbor je tudi sprejel sklep, da ima predsednik stranke in pa pogajalska skupina mandat, da se pogaja z novim eventuelnim mandatarjem. To so sklepi izvršnega odbora, to se pravi, da podpremo kandidaturo za mandatarja Zorana Jankovića in da v primeru, da Zoran Janković ne dobi potrebne večine glasov za to, da postane tudi formalno mandatar, ima predsednik stranke in pa pogajalska skupina mandat, da se pogaja z novim imenovanim mandatarjem. Toliko, kar se tiče izvršnega odbora stranke Desus. Jaz vam želim lep dan, jutri se pa verjetno zopet vidimo. Hvala. Hvala lepa.